Zaljubila sem se ob prvem pogledu nate. Med ulicami, polnih vznemirljivih zgodb, sem spoznala, da globoko v sebi skrivaš veliko več, kot je videti na prvi pogled. Pokazal si mi skrivnostno grajsko podzemlje in mi pričaral edinstveno potovanje v preteklost. Spoznala sem, da so tukaj doma izjemni ustvarjalci, umetniki, ljudje. Zapeljal si me v čudoviti svet okusov, ustvarjen iz najboljših lokalnih pridelkov. Na pragu najstarejše vinske kleti sem začutila zavezo, ki ste jo sklenili z naravo. S teboj uživam v dolgih sprehodih ob jezeru, kjer je življenje v polnem razmahu. Ja, vse to je Ptuj. Mesto, v katerega sem se zaljubila. Spoznaj ga še ti.